Vas vprašal, torej, kakšna je vloga točno SAZAS-a pri zatemnitvi teh postaj oziroma kakšno funkcijo ima tukaj SAZAS? Torej, Združenje SAZAS slovenskim kabelskim operaterjem poda oziroma posreduje zahtevo za zatemnitev, ki so jo podali nekateri tuji programi, ki so si pridobili pravico prenašati Evropsko prvenstvo v nogometu 2008. Zdaj, če nadaljujem, torej to zahtevo za zatemnitev pač podajo imetniki pravic iz razloga, ker na določenem območju pač lahko prenašajo to evropsko prvenstvo. Za območje Republike Slovenije pa v določenih programih ti kabelski operaterji nimajo pravice prenašati tega evropskega prvenstva. Torej, zato je Združenje SAZAS v imenu nekaterih programov zahtevalo zatemnitev, medtem ko je naprimer, če povem, hrvaška televizija to zahtevala sama. Zanima me, če tuj program ne zahteva sam tega, pa potem ali lahko tudi TV3 kot imetnik ekskluzivnih pravic za Slovenijo to zahteva? Ja, lahko zahteva, ampak v tem primeru mi ne podajamo tega zahtevka dalje na podlagi njihovega zahtevka, ampak samo na podlagi zahtevka tujih TV programov. Tukaj piše, da imajo recimo izdajatelji televizijskega programa pravico prepovedati tudi oddajanje celotnih TV programov, ki imajo sicer to evropsko prvenstvo, se pravi ne samo tekem, ampak lahko zahtevajo, da sploh ni programa na sporedu, dokler traja evropsko prvenstvo. Glejte, zdaj, če konkretno to zahtevajo, to bi vam spet težko komentirala. Dejstvo pa je, da mi v vsakem primeru moramo zagotoviti, da kabelski operaterji dejansko ne prenašajo kakršnega koli dela ali celotne tekme, pač karkoli iz evropskega prvenstva v nogometu. Zdaj, glede na to, da jim teletehnične resolucije pač ne omogočajo nekih avtomatskih izklopitev oziroma zatemnitev, morajo te stvari ponavadi početi ročno, kar je seveda za njih zdaj predstavlja verjetno tako kadrovski kot finančni problem, tako rekoč, se potem poslužijo pač zatemnitve za 24 ur.